Tematika podnebnih sprememb je za nas polna presenečenj, soočanj in številnih neznank, na katere iščemo odgovore. Te se pridobiva z skupno izkušnjo, raziskovanjem, poglabljanjem iz različnih zornih kotov, strokovnih ugotovitev in analiz. S tem prispevkom delim izhodišča, ki so vabilo za uvajanje nove paradigme odnosa do okolja, medsebojne izmenjave znanja, pomoči in sodelovanja. Enako važno je krepiti zavest preobrazbe, ki se prične na lastnem pragu. Tako se z srečanjem na lastnem pragu z podnebnimi spremembami soočamo s temeljnimi vprašanji o izzivih tega časa. Za stroko, skupnost in osebno ekologijo. Podnebne spremembe imajo svojo logiko. To se geomantično prepoznava v stanju ekosistema. Kako se odziva, kaj mu manjka, kaj ima preveč, kaj nosi umetno, kako je del širšega ekosistema z podobnimi ekstremi. Ko odkrivamo globlji pomen, nas preseneti širša slika videnja realnosti. Tako kot vedno, ko pride do težavnih okoliščin, smo pred soočanjem z kulminacijo številnih šibkih točk. To so naše skupne zgodbe, stiske, pričakovanja, projekcije, potrebe in kar je danes v ospredju rane v stiku z naravnimi procesi. Potrebujemo zdravljenje te rane, kaže nam v okolju, kjer živimo. Potrebujemo zrele strokovne ugotovitve nastalih vremenskih ujm. Pomoč, ki jo tako rabimo v skupni stiski, bo še naprej tematika v ospredju. Intenzivnost podnebnih sprememb postavlja v izziv tudi stroko. Za pospešiti tempo spremljanja in analiz aktualnih kompleksnih razmer. Poleg soočanja z nastalimi posledicami vremenske ujme se velja spoprijeti z skupno zgodbo naravnih vzrokov. To je dolgotrajna šola življenja. Dotika se vseh naših ravnanj do naravnih procesov, ki jih kaže bolečina ogroženosti eksistence. Podnebne spremembe nas postavljajo v popolnoma nov položaj. Iščemo možne odzive in ukrepe, ki bi bili dovolj primerni pri prilagajanju na obsežno preobrazbo. Pri tem pomaga, da dopustimo, kaj ima zapovedati tisti del nas in našega okolja, ki je bil do zdaj večinoma ignoriran, zapostavljen ali negiran. Srečujemo se s številnimi novimi vprašanji o prioritetah in pravočasnosti sodelovanja. Ker smo kot civilizacija zanemarili odnos do zemlje in zašli stran od narave, se nam vrača nazaj kompleksno stanje stranskih učinkov. Prvi korak pri preobrazbi je prevrednotenje odnosa do sebe, narave in živega organizma skupnega okolja. Izziv je globlje poznavanje anatomije pokrajine. Kako diha, kako čuti, kako sodeluje z nami, kje ima svoje šibke točke, kako so nastale, kaj ima to opravka z nami. Obstoječa ekološka kriza je del kompleksnega stanja okolja. Lahko krizo imenujemo apel po spremembi. Seveda velja potem apel upoštevati. Takrat se prične preobrazba. Sicer je kriza realističen pojem. Razen v primerih umetno ustvarjenih scenarijev neprenehnih šok stanj družbe in okolja. Priznati si velja, da so ti scenariji pomešani med sabo. Toda ekološka kriza z pojavi podnebnih sprememb je nekaj posebnega. Odkrivamo vrh ledene gore, ki se topi sama vase. Spoznavamo globlje ozadje aktualnega dogajanja. Potrebujemo zrele strokovne ugotovitve in skupno mreženje ozaveščanja.
Proučevanje podnebnih sprememb terja vpogled iz distance, izostreno senzibilnost in duhovno poznavanje subtilnih pojavov motenj. Zanimiva spoznanja se kar vrstijo, ko delamo analize iz prejšnjih podobnih kriz in umetno nastavljenih pritiskov v družbeni in okoljski organizem. Na skupnem imenovalcu so številni dejavniki negativnih stanj vzročno-posledične anomalije na težišču negacije stika z naravo. Nemudoma se velja posvečati zrcalu, ki ga gledamo v svojih neposrednih okoliščinah, ranjenih situacij. Zdravljenje duha civilizacije na lastnem pragu je logična poteza odločitve. Iskanje nadomestnih lokacij za gradnje je za občine urgentno vprašanje. Na kakšen način se določite lokacije, kakšne so primerne in kako se umestiti z novimi naselji v tkivo prostora, je izziv vreden pravega pristopa. To bo pomagalo pokrajini in ljudem, da se napake ne ponavljajo. Prostorsko načrtovanje je vsekakor del okoljske problematike, ki potrebuje nove praktične rešitve. Reševanje skupne zgodbe terja sodelovanje. Sodelovanje je danes odločilno na vseh področjih, ki vplivajo na našo prihodnost. Vedno več nas je prepričanih, da so danes osnova spremembe odnosi. Ko se znajdemo v preizkušnjah, se v odnosih pokaže, kdo smo. Enako pomembno kot v odnosu z ljudmi, velja tudi v odnosu do narave. Poslušanje narave je poezija, umetnost, vedenje in poglobljena ekologija. Lahko nas navdahne za pisanje pesmi, razreševanje stiske, iskanje notranjega miru ali globlje sprostitve. To je relativno enostavno dosežeš. Odpreš srce in čutila. Naslednja stopnja našega razvoja je sodelovanje z naravo praktično. Smo pred skupnim vprašanjem, kakšno vrednost dajemo odnosu z naravo. Ne samo za dobro počutje, ampak tudi za iskanje navdihov iz modrosti narave za skupnost in pomoč okolju. Modrost je občutena ob preprostih detajlih, ko se zaveš, da nikoli nisi sam. Vse nas obkroža. Pomoč okolju postaja prioriteta. Kako pomagati je izziv globalno in lokalno dobesedno v vseh sektorjih skupnosti. Tudi ko nismo neposredno ogroženi, je pomoč tematika številka ena. Takrat je čas za pripravljanje na nove preizkušnje. Pomagajmo več, kot smo bili do zdaj vajeni. To nam bo dajalo nove možnosti za ustvarjanje novega načina sodelovanja.